ste pripravljeni nadgraditi svojo izkušnjo bobnanja? Spoznajte DM8, najnovejšo inovacijo kompleta bobnov Nux. Ne glede na to, ali ste izkušen profesionalec ali šele začenjate svojo bobnarsko pot, je DM8 zasnovan za navdih in izboljšanje vašega igranja. DM8 je izdelan iz visokokakovostnih materialov, je vaš zanesljiv spremljevalec na odru ali v domačem studiu. Mrežastim opnam Remo lahko prilagodite napetost, tako kot pri akustičnem kompletu bobnov. Dvanajstpalčni snare boben ima poleg lastnega stojala tudi tritočkovni trigger sistem, ki zagotavlja uravnotežen zvok po celotni površini. Izkusite tudi triconsko ride činelo, ki ponuja različne zvoke na zvoncu, robu in vmes. Hi-hat činela je nameščena na lastnem stojalu z enoto senzorja gibanja za realističen občutek in nastavljivim odprtim, zaprtim in na pol odprtim zvokom. Bas opna v celoti podpira dvojni pedal. Crash čineli in tomi so dvoconski, kar pomeni, da zagotavljajo različne zvoke opne in obroča, medtem ko je činele mogoče zadušiti, tako kot pri akustičnem kompletu. Novi zvočni modul ponuja široko paleto zvokov bobnov in tokal, od klasičnih akustičnih kompletov do raznih elektronskih zvokov. Izbirajte med prednastavljenimi ali ustvarite lastne komplete. Prilagodite zvoke, učinke in nastavitve, da bodo ustrezali vašemu slogu. Lahko celo uvozite lastne sample Wave iz USB ključa. Zasnovan za sodobnega glasbenika, DM8 ponuja USB, MIDI in Bluetooth povezljivost. Modul DM8 lahko integrirate s svojim računalnikom, pametnim telefonom ali tablico. Ponuja pa tudi snemanje do 14 ločenih zvočnih stez. Spodbudite svojo ustvarjalnost in razširite svoje obzorja s pomočjo elektronskih bobnov Nux DM8.